Čofol kostike, čofol kostike. Čak še enkrat. Čofol kostike. Oh my god, izvajal sem to enkrat na teden, je premalo. Čofol kostike, čofol kostike, čofol kostike. Čak to je malo preč nasilno, ne? Čof. Jem oka zapravo. Čofol kostike, čofol kostike, čofol kostike. Kako se lahko klomam? Čofol kostike. Danes, folk, imam za vas najbolj cute video, ki ste ga kadarkoli videli. Sicer, slovenski youtuberi oziroma njihove partnere, starši, whatever, sem prosil, če mi lahko pošljajo slike njih in jih bom pogledal. Ful dolg nisem videl, dokaj ta video vam pač na remanderju že najdal cajta, ker sem mogel tukaj cajta slike zbirati. Prije začnejo pa samo povem, da koliko lahko vidite, imam tukaj primerk mrča, bom rekel, druge oziroma prejšnje generacije in samo povem, da od spod v descriptionu že tako en let piše mrč kmalu, samo pač pravim, da zelo kmal, oziroma že tako čez kakšen teden, dva, ne bo več pisal kmalu. Sam povem. By the way, hvala ful vsem, ki ste mi poslali slike, pač brez vas, oziroma brez slovenskih youtuberjev, ne bi bil ta video možen, tako da najrajši sem vam in začnimo z videom. Začel bom za Lenko, folk, in v glavnem, ona je bila prva, ki se odzvala, hvala ti, Lenka. Cute otrok, vse super, ampak ena stvar, ki je pa tako skor malo scary, je pa tale slika, sam neki, Alenka, če to nisi ti, je to tvoja mami, pol je tle ena ekstra močna genetika. Pa da, jaz pa kaj, sva se kregala, a je to Alenka ali njena mami, tako pol ure zanč. Da piš odpod v komentar, kdo je, jaz, I guess, da si ti, če nisi, je pa res, wow, genetika je pač scary. Tle še ena cute fotka, o pa ja, drač pa, vse je možno, rojstne dneve smo imeli, klavir, poslednji je Dani. Dani mi je poslal screenshota iz Snapchata. Zdaj nema si to iz Snapchata screenshotov, a gledaj to, koliko si mlad. A takrat že Snapshot. Jaz sem star, fuck. A takrat že Snapchat obstaja, ampak ja, no. Moram reči, da si tak zelo navaden otrok. Pač, nič posebnega, no. Ne, saj bava. Jesus. Ne, Luška si, tle si napisal si debu, no. Zdaj ni sveč, zdaj so v bistvu ekstra su, tako da kepca za to. Pojna vrst, folk, Fida je smida, tle bi bil najboljša zgodba od vseh, ki sem jo imel, pač z youtuberik sem se pogovarjal, ona je edina, ki jo še ne poznam uživo, pač vsake toh si kaj napiša, ampak ne poznala se pa zaresa, ne. In sem jaz tako sam en večer, tako, sem napisal, ej, Jasmini eno idejcova, ba ne, vem, da se ne poznala, pa da je malo creepy, ampak a bi ti tako meni v izi poslala tako slike sebe, ki si bila otrok, in ja, dejansko mi priznala, da je tudi malo creepy, lej, sorry, nisem zares creepy. Smo pa dobili v bistvu fotke in ja, verjetno eden najbolj lušnih otrok, ki jih ima odnos na spisku, no. Tudi to, to bi takoj videl, da je ona, meni je to, ful mi je noro, ker velikrat pač pravijo, o, koliko si si podoben na tej fotki, ni iz otroščka in tako, nič si nis podoben. Tle je čist ista, stari moj, taka podobnost je. Gleda, takrat smo se res, ker ni bilo še pametnih telefonov, smo se res slikali bolj tako, ker je bilo res treba. Za rojstne dneje, pa ko je otrok zrasel, ali pa kaj jokal, ali pa pač ne vem, kaj je bil pač nek skup ljudi. Ne tako, kaj zdaj, pač, ne tako, kaj zdaj, ko lahko pač zmeri s telefonom vsako stvar pofotkamo in v bistvu nobena stvar ni več posebna. Vem, da se tukaj zdaj slišam star in jaz sem drugače ful pač proti temu razmišljanju, ko ga imam jaz trenutno, ampak ne vem, recimo, čez par let ne bomo več imeli unih albumov, že zdaj, pač, kdaj sem na zadnje sliko v fucking album. To je ena stvar, ki jo pa po moje ful pogrešal, tako kot starejši, ne. Ja, dej, pošlji mi pa dala na drive v mapco juni, jej. To se mi zdi bolj cool, veš, da je tako dejansko nekaj pomembnega in se slika, ne pa da zdaj, veš, vsako rižoto se moraš slikati. Pol je na vrsti Jože Robežnik oziroma Jocohut, en v bistvu mojih najljubših slovenskih youtuberjev in v bistvu imam tudi to srečo, da sem ga z leti lahko spoznal. Še en primer, ki mu rekel mu Alinka Trogorlič efekt, zaradi tega, ker pač tukaj ga vidimo luškan otrok, še en luškan otrok, pač vse je v redu, spet, pa pa tale slika. Jože, če to nisti, ta človek, pač jaz ne vem, kaj je z genetiko, ker zgleda tok te podoben, da bi jaz komu tverjel, da je ta slika čist nova, tebe pa enega otroka in da je samo v bistvu v Photoshopu pač pokvarjena kvaliteta. Tam pa Ralenki pa tle, to mi je bilo res noro, ko sem videl, sem bil suno, a meni nekaj prenka ta folk. Poj tukaj še v bistvu iz Ohila ali pa iz Birme, najbolj poleg unek nisi ti, ampak zgledaš isti ti, me je pa ta slika ful presnetila, ker sem čist pozabil, da ti dejansko igraš v tako mojemu najljubšemu filmu, če ne da rečem slovenskem, sigurno najljubšemu, v tu pa tam in tle zgledaš ful isti, sem bil sodo, oh my god, to je res on. Dej mo gant folk, kdo je to? Ali pa to? To pa že mogel it, no. To je leja, ja, še en tak, ki zgleda isto zdaj. To je to, ki pravijo babyface. A babyface v bistvu pomeni samo, da zgledaš isto, kukor si, ki si otrok, ker leja zgleda isto zdaj, kukor na tej fotki, da. Ampak pač, cute je v vsakem primeru. By the way, če je en babyface in mu rečeš, da je cute, pa
Ne, tudi vam, ne vem kaj so hotovic. Naslednje žarjal in ka mi je njegova asistentka pošila da tele fotke je rekla, a ti obkrožam kjer je, in sem bil suno, resno, kjer je, ne bom nikoli uganil kjer je, sploh na tej fotki, pa če res, kdo bi lahko bil? Ali pa tle, pa dobro se on tok ven seka, tudi če ga ne bi ful poznal v živo, bi ga takoj najdu, okej, okay, pač. On se ni postaral. Oziroma ne, pri Marku tudi drugač. On se je str rodil. Lej ga spet, prav ta faca, prav ta, boži sem od vseh ostalih, to s... Eni pač ostanejo zmeristi. Poj, not Alex na vrst, zelo si si še kar podoben, bi rekel. Na tej sliki si pa najboljši, ki si kaj z Dumb and Dumber. Sorry, to je pa legendarna fotka. Jaz, če bi bil ti, bi imel to za profilno na Instagramu, čisto za foro. Veste, kaj bo čas popularen? Da si jo pač tako odrasel in si imel sliko sebe iz otroštva. Ti bi mogel to furat še danes. Pač ta fotka je ikonična, majke mi. Poj, še en, jaz bi ga kuj zadel, kdo je, ampak dajte ugibat, kdo je. Z Jugotom. Vauks je, by the way, ampak Vauks to fotko bi mogel uporabiti, se mogoče si od... Ampak ta fotka je perfect za album cover. Pol sem celo dobil in ja, by the way, zaradi njega je pač ta video objavljen 2 meseca kasneje, ka bi mogel biti. Celo slike od Vortexa, jaz ne vem člo, kaj ti delaš, ampak tebe je tok težko dobiti. In to vsi pravijo, slavni Vortex, hvala si nas počastu s svojimi fotografijami in bomo zdaj mi, pobožni gledalci, pogledali. Ne smemo ga gledati v oči, je rekel, pa ne smemo biti prerok na eni fotki, tako da, cute, cute, cute. Super, Blade, by the way. In to je to, poslovne je 4 fotografije, ampak te 4 štejo. Sploh kogar je bilo fucking težko do njih prijeti pis. Da, mi tudi nisam poslal, to mi je pa poslala Abi, se pravi njegova punca, od Žiga Laha Skorpa. Tle ima pa malo več fotk. Večinoma so ekstra dobre, lejte, oh my god, lega. To je takrat, ki je bil še ta najmanjši v familiji, oziroma skor najmanjši, sam ta mala je še zraven. Tukaj zdaj si fucking drevo model. Lega tle, lega tle, v piranu bil fant. Ne moram vrediti, da imaš lase, tako kada imam neko Fata Morgano se počutam, tako, kada to ne bi smel bit. Ampak se če razprav iz jih malo potem že zgubil, ja, tle se že začel, tle, a ga lahko tukaj da. Ej, gada! Prosim reči, da ima še te obleke doma. Ne vem točen, kaj se tej fotki dogaja, ampak... Amazing. O, ti dickhead, no kvaj to? Oh my god. Pa, prav za pozirje, prav na, oh, kako je life težak. A snemaš? Evo ga. Pa sej, ne nač kaj dosti se ni spremenil. Te obleke ima še zdaj. Tle je že tako zdaj orang. Skorp ima, by the way, najbolj šorit. To lahko prije Kaja pa... Kaja! Ti slušalke. Ravno te. Ne, sam moraš pridat, povedat, pač gledalcem. Pricam, no. Tle sem hotel komentirati od skorpa rit. Ampak jaz mislim, da je najbolj prav, da je skup. Mi dva prav tako, ko se dobimo, ga morava švatati ene 5 minut. Ne vem, to sicer ni toliko všeč, ampak načeloma bi se poj zadržal. Če bi no ne rekel, dej raj ne bi jaz sunal. Ampak tle pa prav ne moreš, prav živalski nagon te fukne, no om, v tisto red, oh, kaj smo. Kaj vi mislite zdaj, o, Tršan pač neke fore spet pokat, koliko zmer, pač. Ta rit, to je, pač tako lahko oba, dej roke zran, tako lahko oba vkupneseva eno ritanco, a zastopa. Ne, čudnega ne kličejo polna luna, kva. To je tako Kim Kardashian, ko ima zdaj nariti šampan, oziroma kozarček s šampancem. Vse to, folka, gremo mi v Meka, če ni kakšne mize frej, v bistvu vsi, sam skorp okol obrnemo, pa vsi gori je, prav limuzina je. A zato sem rabil. Ja. Skorp lepo rit imaš. Poj, tle še ena fotka, nažalost nima riti. In še ena ta, tudi tle, pa čud tle ten konep najdu, a ne? Dejmo reči, večina naših youtuberjev je ostal zelo podobnih si iz otroštva, ali pa so toliko podobni staršem, da sploh ne vemo, a so starši, a so oni. Bajda, kdo je to, le, uganite, kdo je to? Mogoče to? Mogoče to? Kaj pa to? Come on, no, to že moraš. Pa to? Damn. Okej, to je neprimerno. Mislim, pač, vi lahko gledate, jaz pač gledam na malo drugačen način, ampak, ja, v glavnem, to je lakajči, tle se verjetno toliko stara, kaj sem jaz zdaj, tako da to je, I guess, tudi še kar slika iz otroštva. To je toliko slabo, ne me jam followat ali pa blokirat, please, folk. In za konc, valjda sem na konc, za na konc, konc koncev, finale, pustu najboljšega. Ne, v bistvu, res sem zgleda pustu najboljšega, ker sem ga falil, tako da ja, ostal nam je še pero. Evo ga, tle kot otrok, tle pa mislim, da je to rekel, da izvalete, a neki pač, eni ljudje pač z leti ful boljš zgledajo in pero, to si ti, ampak svaka čast pač, tale look ti ful paše, sicer prav velikrat ga nimaš, ampak dober si. In ja, za na konc, najjače je, ne vem, no, v glavnem jaz sem na konc, tle je valjda fant papa torto, tle smo jih mogli ful hitro pofotkat, zaradi tega pač, kaj je bila sladolena torta in se že tle topila, tle je mene, si darta fan, ko imam lahko toliko dolge lase, Jesus. Pol tle, oh, se spomnite to, retrica ali retrika ali whatever. Oh my god, Jesus, zgledam kao moja babi. Isto, isto, jaz pa pes, ki je lih umrl, jaz v Hollywood,
ne, to ni dejansko, ko smo bili v hotelu. To, to je dejansko, mislim, da je to odzad samo slika, pa sem se zraven postavil. Ampak je bilo pa tam, kar je retardirano, bi se pa sam slikal tam, pred tem. To sem pa jaz pa v bistvu kasneje z istim kuškom na istem placu, oba stara in en je umrl, en pa še pol. Jaz ne vem, to je po mojem predžalostno zaključek. Ampak, ja, vsi smo minljivi. In to zelo hitro, ko smo videli po teh fotkah, kako je to, jaz moram dati nek vesel zaključek, Jesus. V glavnem, dajmo tako. To so bili naši youtuberi, če sem koga pozabil, mi verjetno sam ni hotel poslati, ali pa ga ne mara. Hvala vsem vam, vsem, ki ste bili tukaj, da ste pošerali slike, da ste pustili, da se objavijo, da ste jih sploh najdeli, ker vem, da je ful težko jih najdeti. Vse te ljudi folk pejte pač počekirati, subscribe-at, pofollowati, ker so res vsi ful fajn in to je to. Še enkrat hvala vam in hvala tudi vam gledalcem, da ste gledali. V glavnem folk, to je to, hvala vam za gled in se vidimo v naslednjem videu. Čau!